Kosovne odpadke se sicer praviloma pobira enkrat letno. Vsako leto poteka akcija. Občani stranke naše se morajo prijaviti, v bistvu se lahko prijavijo preko telefona, preko prijavnice, ki je objava je na zadnji strani na položnice, predvidoma vsako leto se to zgodi aprila, potem pa se stranke prijavijo, kdo pač ima te kosovne, ker si jih nimajo vsako leto, se prijavijo na odvoz in potem izberemo in naredimo neko sistemsko zbiranje. To pomeni, da jih 3 dni pred odvozom obvestimo, da bo odvoz potekal izpred njihove hiše. Čeprav se akcija imenuje od vrat do vrat, morajo stranke vseeno nastaviti kosovne odpadke na zato določeno mesto, saj je li tam te možno tudi pobrati. Akcija pa se odvija v mesecu maju, juniju in po potrebi tudi v juliju. Lani se je v akciji zbralo 112 ton kosovnih odpadkov. Kaj pa stroški odvoza? Akcija enkrat letna je vsekako zastojn, tudi manjše količine lahko stranka, čemu pač termin v poletnih mesecih ne odgovarja in je v prostorski stiski lahko pripelja brezplačno na Cero Gajke, na zbirni center, tako kot tudi ostale odpadke v manjših količinah. Seveda pa to ne velja za podjetja in pravne osebe. V tem času torej poteka akcija zbiranja kosovnih odpadkov, v jesenskih mesecih pa bo podjetje javne službe Ptuj izvedlo tudi akcijo zbiranja nevarnih odpadkov. Kot že ime pove, na ta dan ustanove odpro svoja vrata z namenom, da zainteresirani javnosti predstavijo svojo dejavnost, delo minulega obdobja in nove pridobitve. Tisto, kar želimo pokazati, je, da nam je mar za naše ljudi, za naše paciente in porodni oddelek naše bolnišnice seveda eden od paradnih v tem delu. Veste, da smo leta 1991 kot zadnjo veliko pridobitev, res veliko pridobitev zdravstva v našem okolju in v naši bolnišnici zgradili samo prispevkom to porodnišnico in od takrat se osebje in vsi trudimo za to, da bi bili kvalitetna in tudi to, kar ljudje vse bolj zahtevajo danes, prijazna in prilagojena sodobnemu času porodnišnica. Zato je seveda tak dan odprtih vrat ena priložnost, da to pokažemo ljudem. Namen dana odprtih vrat v porodništvu je, da prikažemo mladim bodočim mamicam pa očetom našo porodnišnico in vse, kar se v njej ponuja za en lepi porod. Ob tem pa se lahko pohvalijo še s prenovljenimi porodnimi sobami, v katerih omogočajo tudi porod v vodi in druge alternativne položaje, pri čemer so sledili željam porodnic. Porodnice si vedno bolj želijo bolj prijetno domače okolje. Zato smo nabavili in vgradili v porodno sobo kat, vgradili smo vrv, za pomoč pri porodu in nekoliko večjo blazino, na kateri je moč tudi porajati. Namen vsega tega je, da poskusimo porodnicam ustvariti v porodnišnici nekoliko bolj domače okolje. V Sloveniji, tako kot povsod po Evropi, se pojavljajo želje po porodih doma. Mi, ki že nekaj časa delamo v porodništvu, vemo, da je to lahko zelo nevarno. Prav zato poudarjajo, da v okolju porodnišnice vladajo strokovne smernice in je zato bolje porodnicam približati domačnost na tak način in slediti njihovim željam. Sicer so v porodnih sobah uredili tudi sanitarije. Sanitarije so sedaj del vsake porodne sobe v naši porodnišnici. Imamo pa še porodno sobo, v kateri imamo v okvir porodne sobe vgrajen tuš, kajti naše izkušnje so, da uporaba vode tekom priprave na porod in poroda zelo sprošča. Željam bodočih mamic sledijo tudi babice, ki so za vse te nove smernice strokovno usposobljene. Znanje, strokovnost, prijaznost, posluh za porodnice pa so ob vseh novostih nadgradili še z roza oblačili. Tako se na vseh nivojih trudijo, da so mamicam in novorojenčkom prijazna porodnišnica, ki je mar za svoje paciente.
Razstava je nastala v sodelovanju Zavoda za varstvo kulturne dediščine Centra za preventivno arheologijo, Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož, Mestne občine Ptuj in Ministrstva za kulturo Republike Slovenije. Na ogled so najdbe, ki so bile odkrite med zaščitnimi arheološkimi raziskavami na območju sanacije južnega obzidja Ptujskega gradu, ki jih je v letu 2015 opravil Zavod za varstvo kulturne dediščine Slovenije, Center za preventivno arheologijo. Najdbe, bronasti posrebreni dvodelni priveski, ogrlice ter bronast kregulček, lid bronasti posrebren trakast prstan z dolžnjima kanelurama in priterjeno rozeto, v kateri je moder poldrag ali drag kamen, oboje odkrito v grobu iz slovanskega obdobja, ter kamnite topovske krogle je na otvoritvi javnosti predstavil Evgen Lazar, konzervator na Zavodu za varstvo kulturne dediščine Slovenije, Centru za preventivno arheologijo. Razstavo pa je v odsotnosti župana, tokrat odprl podžupan Gorazd Orešek. Na različne dolžine prog že 14. polimaratona se je namreč podalo skoraj 4000 kolesarjev, ki so že od jutra prihajali v naše mesto. Glede na število udeležencev ter velikost projekta pa so za organizatorje maratona zadnji dnevi pred startom bili kar naporni. Moram reči, da je to velik zalogaj. Ogromno je dela, ogromno skrbi in ogromno dovolenj, soglasi, katere žal ne moremo mimo tega. Ne? Polimaraton je svojo krstno izvedbo doživel pred natanko 14 leti. Ja, razlog pa polimaratona moramo poiskati v tem, ko je tam leta 92 Perutnina postala sponzor kolesarskega kluba Perutnine Ptuj. In ko smo nekaj časa se intenzivno ukvarjali z celo skoraj da po profesionalnim kolesarstvom, smo pred 14 leti začeli snovati idejo, da bi bili rekreativno stimulirajoči klub. In seveda, ker je blagovna znamka Poli in pa kolesarstvo bilo povezano tudi z tem načinom življenja, dinamičnim, razigranim in pa seveda tudi druženskim, smo zasnovali ta polimaraton in evo, danes smo na 14. Tudi številke iz leta v leto rastejo. Jaz sem skoraj da prepričan, smo vsako leto dodali nekaj v izboljšanju celotne organizacije in dejavnosti. Zlasti pa moram reči, da smo sigurno napravili velik premik takrat, ko smo pripeljali polimaraton v center mesta Ptuja. Proga sicer teče skozi neokrnjeno naravo slovenskih goric, vseeno pa je start in cilj na Ptuju. Nad številom obiskovalcem in dogodkom samim je bil navdušen tudi ptujski župan. Mi smo izredno zadovoljni, da je Perutnina Ptuj tudi letos organizirala ta dogodek. To je veliko pridobitev za mesto. V mesto smo prav gotovo bili zelo veseli leta 2013, ko se je ta dogodek iz Moškanjc, kjer je bilo prav tako lepo, predstavil v staro mestno jedro. Vemo, mi vsi se trudimo, da bi staro mesto jedro oživeli in če ga oživiš z 4-5 tisoč kolesarji in še njihovimi spremljevalci, potem je to to, kar si v mesto želimo. Seveda pa je tudi res, da kolesarji, ki pridajo v mesto, se vračajo, zato ker vidijo, da je mesto res lepo, prijazno. In danes se mi tudi povabijo na vse poletne prireditve. Letos bo ponovno na Ptuju. Vso poletje zelo veselo. Čudovito za kolesarjenje idealno vreme je prispevalo svoj delež k nepozabnemu kolesarskemu druženju, že pregovorno pestra in raznolika kulinarična razvajanja kolesarjev pa so tako ali tako že zaščitni znak te množične kolesarske prireditve. A to je pravzaprav za PP Gostinstvo eden izmed največjih dogodkov v letu. Pričakujemo kar par tisoč gostov, obiskovalcev in to je tudi seveda razlog, da se pripravi velika količina hrane. Ne? Mi smo zdaj malo mogoče skupaj potegli čisto tak grobo povedano, če vso sorovino pa vse seštejemo, se bo pripravljalo okrog 4 tone hrane. Med jedmi so se znašli pečen piščanec po ptujsko, žar program Perutnine Ptuj ter piščanče paprikaš, za serviranje ter pripravo hrane 4000 glavi množici kolesarjev pod šotorom pa je skrbelo preko 30 zaposlenih. Večina kolesarjev je že rednih udeležencev polimaratona. Razlogi za vnovično udeležbo ali udeležiti se prvič pa so različni. Noče nic spustiti, na vsakega grem. Jaz vsako leto pridem. Zato, ker je lušno, gremo pa se malo sprevozimo, pa malo preizkusim, koliko sem lani vozil, koliko letos vozim in se malo preverim. Jaz sem rekreativni kolesar, pa rad kolesarim, pa se udeležujem teh prireditev. Zato, da malo preverim svojo kondicijo letošnje sezone. Prvič sem probal to, vem, bomo videli, če bo. Ja, ker je fajn, enostavno, zato, ker je super.
Ja, smo že tukaj, eno 5-6 let zaporedoma, tako da druženje prvo, potem pa drugo. Prvič sem se udeležil maratona iz veselja do kolesarstva pa tako. Kot smo tega že vajeni, je poletje na Ptuju festivalsko izjemno bogato. K pestremu dogajanju so že lani v mestnem gledališču Ptuj dodali poletni gledališki festival. Zvezde pod zvezdami bodo sijale tudi letos, sicer na gradu Vurberk med 23. in 27. junijem. To pomeni, da mi smo nekako ekspanzionisti, mi osvajamo za ptujsko kulturo svet. Prvi grad, ki ga bomo zasedli, je Vurberk. Tja gremo zato, da bomo nekako ptujsko kulturo prikazali ne samo našemu mestu, ampak počasi tudi svetu. Prinaša pa v bistvu naše najboljše predstave, naše uspešnice, to se pravi Cucke, najstarejši obrt in pa gostujočega zvezdnika Matjaža Javšnika, ki bo jeseni na našem odru v predstavi Visoka napetost skupaj z Urško Vučak. Lanski festival so pokrivali z lastnimi sredstvi. Je letos kaj drugače? Pokrivamo ga sami. Kdorkoli bo pa kaj prispeval, dobrodošli. Sicer pa si bomo lahko v okviru festivala ogledali tudi komedijo Mira Gavrana Sladoled v režiji Sama M. Strelca ter v igralski zasedbi dveh ptujčank, Zvezdane Mlakar in Ive Krajnc. Komedija bo na ogled na gradu Turnišče 1. in 2. julija. V ptujski bolnišnici so izjemno veseli vsake donacije. Tokratne še posebej se je namenjena najmlajšim, novorojenčkom. Še so v našem okolju ljudje, ki se zavedajo svoje vloge, ki imajo to humanitarno noto v sebi in na drugi strani, bom rekel, čutijo to družbeno odgovornost, brez katere seveda okolja ne moremo dvigniti nad neko osnovo. In tako lahko povem, da je Finakos Group oziroma Finakos DOO in špedicija Goja letos donirala kar okrog 10.000 evrov denarja oziroma direktno vezano na opremo. Z donacijo so pridobili kar nekaj nove opreme, ki bo izboljšala kakovost zdravja otrok. To je pridobitev bilirubin meter, gre za aparat za neinvazivno merjenje bilirubina v koži novorojenčkov, tako da jih ne rabimo pikati. Na drugi strani imamo eno povsem novo sodobno pridobitev, to je blazinica obsevalna, kar pomeni, da novorojenčkov, ki doživljajo zlatenico, ni potrebno več odtujevati od staršev iz sobe, ampak lahko izvajamo to terapijo kar ob postelji. Ob tem seveda še tudi neke druge opreme, predvsem tri tehnice za novorojence in večje. V podjetjih se tako ob donacijah in podpori kulturnim ter športnim društvom zavedajo tudi tistega najpomembnejšega, ohranjanja našega zdravja, še posebej zdravja najmlajših. Tudi mi se zavedamo pomena delovanja v lokalnem okolju, zato smo se tudi letos odločili, da del naših sredstev se doniramo ptujski bolnici, otroškemu oddelku, tako da se zavedamo tega pomena in skoraj 10.000 evrov smo namenili letos za ptujsko bolnico. Tako bodo mamice in otročičke v ptujski porodnišnici pričakale ne le prenovljene sobe, še bolj domačno in prijazno okolje, temveč tudi nova sodobna oprema za še bolj kakovostno oskrbo naših najmlajših. Projekt Dominikanski samostan je bil glede na rezultate glasovanja vključen v izvedbo dneva odprtih vrat v sklopu kampanje EU projekt Moj projekt. Odločili so se ga združiti s še z dvema pomembnima zgodbama, ki obujata zgodovino. Sveda bomo to združili uspešno, šlo bo za en čudovit dogodek, pester poln, in to bomo izkoristili za to, da se bodo obiskovalci selili iz enega dogodka na drugega in tako bomo oživili tudi staro mestno jedro, hkrati pa bomo del dogajanja prenesli tudi izven starega mestnega jedra, se pravi na območje Štukov, kjer je zdaj nastal ta rimski tabor. Namen dneva odprtih vrat je, da pripravijo pester nabor aktivnosti za vse generacije. Poleg teh rednih zadev, ki se tukaj že vidijo, to je vitrina meseca in razstava meseca, ki je bila pred kratkim otvorjena, bomo imeli ustvarjalno delavnico za otroke dopoldne z animatorji in bodo delali portrete,
Kasneje imamo trikrat čez dan vodenje dr. Marjete Ciglenečki ob 10, 13 in 16 uri. To bo strokovno vodenje za tiste, ki se še niso deležili, mislim, da več kot dobrodošlo. Potem pa bomo v popoldanskih urah začeli z malo bolj živahnim programom. Otroška razstava se bo odprla ob ponudbi sladic za otroke. Pomeni ta dela, ki so jih dopoldne kreirali, bomo razstavili v križnem hodniku. Strokovno predavanje bo v mali dvorani. Za naše brbončice in želočke bomo poskrbeli med 19. in 20. uro. Takrat smo dogovorjeni z Bojanom Kobalom, znanim enologom, za degustacijo in hkrati tudi manjša pogostitev pred vrhuncem tega dneva. To bo pa ob 20. uri koncert skupine Vox Arsana. Za pestro sobotno dogajanje bodo poskrbele že 14. ptujske grajske igre, ki nas bodo vrnile v čas srednjega veka, za predstavitev življenja v starem Rimu pa bodo poskrbeli v društvu za rimsko zgodovino in kulturo Ptuj, ki se bo predstavilo svojo novo blagovno znamko z rimskim kampom Poetovijo. To je naš stalni tabor. Že 3 leta nekako govorimo o njem, da ga bomo odprli, da ga bomo realizirali. V lanskem letu smo seveda zbrali pogum in na rimskih igrah napovedali, da bomo do letošnjega leta to uredili in nam je čez zimo in seveda za to pomlad to tudi uspelo. Stalna predstavitev na skoraj 2 hektarjih je tista, ki nam bo omogočila mnogo boljšo predstavitev med samimi rimskimi igrami in pa tudi v naslednjih letih, kjer nameravamo te prireditve samo še dopolnjevati. V društvu so najbolj ponosni na rekonstrukcijo rimske peči, ki je po merah kompletno skoraj identična naši rimski peči iz Ziherlove ploščadi. Tako da ta peč bo pa seveda kompletno v funkciji, v soboto jo prižgemo in seveda začne delovati. Izdelovali bomo opeko, tlakovce. Res pestra sobota bo tako postregla z dogodki za vse generacije, nas z grajskimi igrami popeljala v srednji vek in z otvoritvijo rimskega kampa Poetovijo na Štukih napovedala, kako bogate rimske igre nas čakajo v avgustu. Člani kluba Borilni veščin Ptuj so v mesecu maju bili uspešni na številnih mednarodnih tekmovanjih in čisto ob koncu meseca so Ptujčani nastopili tudi na zaključnem 3. turnirju za državno prvenstvo v kickboksu v Novi Gorici. Na tem tekmovanju so si priborili številne naslove državnih prvakov v point fightingu, v katerem so zmagali Dori Šulek, Tilen Repina, Staša Štern, Lara Vuzem Vajda, Niko Ritlob, Patrik Šulek, Dominik Ljubec, Timi Citar, Gašper Mlakar Valentin in Luka Vindiš. Zadovoljni smo zelo v klubu z takim številom medalj. Sicer smo pričakovali, mogoče ne tako število, ampak podobno. Vso leto delamo, vsa ta leta delamo na kvaliteti treningov, na pripravah, na veliko tekmovanjah naših hodijo, na vse tekmovanja, kaj je možno, bistvo se pripravljajo tako tudi na državno prvenstvo, tako da ja, zelo smo uspešni in zelo veseli tega rezultata. Večino odličnih rezultatov so dosegli predvsem mladi tekmovalci, ki so pred državnim prvenstvom tokom meseca maja osvajali medalje na tekmi za svetovni pokal v Budimpešti in na mednarodnih tekmovanjih v Madersburgu in Amsterdamu. Rezultati pomenijo eno kvaliteto in res dobre treninge v Ptuju. Bi pa rekel, kot tekmovanje v Amsterdamu, tu smo se dejansko vsi dogovorili, starejši člani in tekmovalci, da gremo v Amsterdam, ki je daleč, šli smo z 2 kombijama in klub je nekaj sofinanciral, nekaj večino pa sami člani, sami tudi trenerje in ena taka skupna zgodba je bila zelo uspešna. Lepo potovanje, združeno koristno za prijetnim in to je formula. Po uspešnem prvem delu sezone bo vrhunec za ptujske kickbokserje v drugem delu nastop na svetovnem prvenstvu za kadete in mladince. Bomo imeli kar nekaj, pričakujemo od selektora, da bo jih uvrstil v reprezentanco okrog 7 naših članov. 2 člana kluba Borilnih veščin Ptuj, Timi Sitar in Gašper Mlakar Valentin, sta minuli vikend nastopila na tekmi svetovnega pokala v kickboksu v Riminiju.